Visoki jubilej so obeležili s postavitvijo razstave, izdajo zbornika in slovesno akademijo, ter tako predstavili njihovo 100-letno uspešno delo. Tukaj so odlični čebelarji, imajo tudi sorazmerno dobre naravne, danes je čisto okolje in lahko smo ponosni na slovensko in tudi belokranjsko čebelarstvo. Ja, res je, letos smo dobili priznanje Antona Janše prve stopnje, kar je najvišje čebelarsko državno priznanje, na kar smo zelo ponosni, kajti to je dokaz dobrega in uspešnega dela v preteklih 100 letih. V zadnjih 8 letih se je število članov njihovega društva podvojilo. Kljub temu pa bo letos primanjkovalo medu, pravi Avguštin. Zaradi vremenskih razmer ne bo akacije, cvetlični med bo zelo iskan, hoje sploh ne bo, gozdnega ne bo, bo pa vseh bele krajine veliko kosanja in lipe. Letina je katastrofalna, mogoče najslabša v generaciji zadnjih 100 let, komaj tretjino povprečne letine. Hvala Bogu, da je ta seveda kvaliteten, vendar resnično tako slabe letine, kot je letošnja, čebelarji ne polnimo. Povpraševanje po domačem slovenskem medu pa je vedno večje. Kajti ljudje so pogruntali, da praktično med ni samo za sladilo, ampak tudi koristno deluje na človeški organizem. Verjetno je tudi to razlog, da število čebelarjev iz leta v leto narašča. In manj 6000 nas je bilo v čebelarski zvezi pred 5 leti, včeraj nas je pa skoraj 7600. Se pravi 23% več, predvsem pa je pomembno, in meni se zdi to zelo pomembno, da je vsak dan več mlajših. Podobno je tudi v Metliki, kjer so še posebej ponosni na njihov podmladek, ki raste v čebelarskem krožku in se aktivno vključuje v delovanje društva.